Študentski funkcionarji, nekateri pri 36-ih, s plačo od 3400 do skoraj 7000 evrov bruto, z milijonskim letnim proračunom, nad katerim je prav malo nadzora. Kako je to mogoče ob tem, da ta denar z večine priteka od napornega dela tistih študentov, ki se tako preživljajo skozi študij? Pa niso samo visoke direktorske plače, tudi zunanji svetovalci, pa svetovalci za stike z javnostjo. Kaj neki študentskim funkcionarjem svetujejo, da za to zaslužijo 10 tisoč evrov letno? Brigita Potočnik. Alenka je študentka Koprske fakultete za humanistične študije. Da lahko plačuje najemnino za stanovanje, hrano, mora delati v tem gostinskem lokalu. Nobene finančne pomoči nimam na mesec, zato na mesec naredim okrog 140 do 180 ur, kar je v bistvu nek normalen delovnik za zaposlenega. Skočim še na faks, naredim svoje prezentacije, seminarje, moraš iti na predavanja. Res je naporno, pravi. Alenka je ena od več 10 000 študentov, ki delajo prek študentskega servisa in zaradi katerih dobi študentska organizacija Slovenije denar od države oziroma iz koncesijske dajatve. Lani je dobil ŠOS 10,6 milijona evrov. Razdelil ga je takole. ŠOS-u je pripadlo dobrega 500 000 evrov, študentski organizaciji Univerze v Ljubljani 3,6 milijona evrov, organizaciji v Mariboru 2,2 milijona, primorski študentski organizaciji 691 tisoč evrov, študentskim klubom 3,4 milijona in zvezi ŠKIS 213 tisoč evrov. O porabi tega denarja smo se pogovarjali z Željkom Urumovičem. Je nekdani predsednik študentskega zbora na Primorskem. Govori nam o skrivanju podatkov informacij. Pogojevali so v pogledu dokumentacijo s svojimi pogoji, ki za nas niso bili sprejemljivi, da mora priti poslanec sam, ne, da je tam v prostoru fizično kokali njegova ekipa in da oni odločajo, kaj mu bojo pokazali. Torej, oni so pristali na selektiven prikaz dokumentov, ne, na način, na katerega iz teh dokumentov ne bi mogel ugotoviti ničesar ta poslanec. Ne. Prve zunanje osebe, torej, ko rečem zunanje, mislim na ljudi, ki niso v njegovem možnem krogu, ne, ki so videli to dokumentacijo, so bili dejansko preiskovalci, policija, ko je izpeljala hišno preiskavo in zaplenila dokumentacijo. Ne? Sebastian Kokl, star je 36 let. Študiral je na dveh fakultetah, do danes ni končal nobene. 12 let je že v vrhu študentske organizacije na Primorskem, oziroma vse od njene ustanovitve. Najprej je bil njen predsednik, od lani je že drugi mandat direktor. Koklu očitajo, da je krojil sistem, ki je omogočal posle, kot ste jih imeli z organizacijo podjetij Garmont in Duval. Lastniki, ne, so bili v manjših odstotkih razni zaposleni na ŠOUP-u in sodelavci ŠOUP, ne. Goran Samt, ki pa je bil predsednik nadzornega sveta organizacije dolga leta in član nadzorne komisije ŠOUP, ŠOS, se pravi človek, ki naj bi nadzoroval pravilnost poslovanja študentske organizacije Slovenije in konkretno ŠOUP, ne, je bil lastnik podjetij, na katera se je prelival denar iz študentske organizacije. Se pravi, če se karkoli organiziralo, ne, govoriva recimo o nekem koncertu, brucovanju, prireditvi, čemurkoli, ne, je vse stvari, ki jih je bilo potrebno nabaviti od zunanjih institucij, ne, so bolj ali manj potekale prek teh dveh podjetij. Študentska organizacija vseh teh letih posluje z ogromno podjetij in verjetno v Kopru hitro prideš do tega, da nekdo nekaj koga pozna, da je nekdo, ki je s kom prijatelj in tako naprej. Tako da v nobenem primeru v teh dveh podjetij se ni izkazalo kakršnakoli, rekel, devijacija na področju sodelovanja s temi podjetji. Aha, kljub vsemu, da je bil ustanovitelj pač nekdo iz nadzornega sveta. Ki je potem odstopil in se tudi odstranil iz tega. Tako da, ampak šele po pritisku? Ne, sam se je za to odločil. Koklu zdaj na Koprskem okrajnem sodišču sodijo zaradi sporne spremembe statuta. Še vedno pa teče sodna preiskava drugih kaznivih dejanj, ki naj bi jih storil. Vse obtožbe zanika, češ da gre za osebno obračunavanje. Andrej Klasinc, nekoč direktor Ptujskih term, je danes direktor Ljubljanske študentske organizacije. Tudi on med tistimi, ki mu očitajo skrivanje informacij. Bi moral direktor imenovati revizorja, vendar ga ni, to smo ugotovili opozicijski poslanci. In na koncu je pač direktor sam predlagal imenovanje revizorja, ki je gotovi, da, pač, da mu teče voda v grlo. Prej ga ni bilo 3 leta, odkar je Klasinc nastopil na funkciji. Še v Ljubljani se je pod Klasinčevim vodstvom lotil velikopoteznega projekta Kampus. Ponujal naj bi zavetje, pomoč in razvedrilo številnim generacijam študentov, so bile besede Klasinca. Poglejmo, kako je s tem danes, 9 mesecev po njegovem odprtju. To je infotočka. Ja, tako, tukaj je infotočka, poleg tega se pa tu urejajo še študentski boni.
In koliko je bilo danes študentov tukaj? Okoli 15-20, predvsem tuji študenti zdaj pridejo iz Erasmus izmenjave. V kampusu so še čitalnica, prostor za izobraževanje, športni objekt. Pred kratkim so odprli pizzerijo s kavarno. Na desni bo kmalu trgovina, tu bo še turistična agencija, nam razlaga Maja Burja iz ljubljanskega šov. Nič konkretnega pa ne slišimo o gradnji študentskega doma, tudi obljubljenega. Skratka, kampus je pridobitno naravnan projekt. Posel sam po sebi ni slab. Če je študentska organizacija v Ljubljani se odločila zgraditi študentski kampus, in če bo ta študentski kampus služil študentom in če bojo hodili tja in če bojo nekaj dobili od tega nazaj, zakaj bi to bilo nekaj slabega? Koliko študentov je v bistvu tlele vsak dan? Zdaj na dnevni ravni se zagotovo okoli 100 študentov menja. Od 40 tisoč študentov, kolikor jih ima Ljubljanska univerza. In v ta projekt bo šlo 3 milijone evrov študentskega denarja. Kar je še posebno zanimivo. Šov je to zemljišče kupil za 1,2 milijona evrov, kar je 3,5-krat več, kot je zanj na javni dražbi plačal prejšnji lastnik Replika Invest d.o.o. Poleg tega je direktor Klesinc vedel za načrte o gradnji železnice čez to zemljišče. Gre za tako imenovani Tivolski lok. Zgodba zase je Zavod Kampus. Poslanci nimamo pogleda v poslovanje zavodov. Čeprav je Zavod Kampus v preteklem letu dobil 10% vseh sredstev šov. Notri zaposlenih 5 bivših študentskih funkcionarjev, efektivnih rezultatov mi ne vidimo, študentje ne hodijo v študentski kampus, kampus je popolnoma prazen in mi se res sprašujemo, kam šlo 400 tisoč evrov, ki so bili namenjene za dejavnosti v letu 2015. Poslovne poteze vleče tudi Zveza študentskih klubov Slovenije. Tako je bilo na njihovi letošnji tradicionalni prireditvi Škisova tržnica. Približno 25 tisoč obiskovalcev je bilo. Za letos še niso potegnili črte. Lani je bilo približno 12 tisoč evrov neto presežka. Vodstvo Zveze Škis je pred letošnjo prireditvijo predlagalo, da bi ustanovili posebno podjetje, Škisova tržnica d.o.o. Amadej Kraljevič je bil med tistimi, ki so se temu uprli in preprečili take načrte. Zveza Škis je hotela ustvariti d.o.o., da bi lahko načrtovali neke dobičke, s katerimi bi lahko potem prek sponzorstva pridobili razne nove sponzorje, razne nova sredstva. V ozadju vidite, kakšen interes? Interes privatizacije, blagovne znamke. Ker mi smo v osnovi pač neprofitna in nepridobitna organizacija, se nam je zdel to nek način, kak pač to mečken ločiti in pač pridobitno stvar, kar Škisova tržnica je, pač dati na ustrezno inštanco pač ki pač ta del. Ne pa zato, da bi se izognili davku na dobiček, razlaga Šolan. Kar je pomembno pri preglednosti tega, kam gre študentski denar, je vprašanje, ali je študentska organizacija oseba javnega ali zasebnega prava. Zakonodaja je tukaj jasna, pa vendarle tudi pravna stroka, tudi to potrjuje sodna praksa, si je tukaj enotna, gre za osebo javnega prava. Način ustanovitve, obveznost članstva, način izvrševanja javnih pooblastil, vse to govori o elementih osebe javnega prava. Res pa je, da kljub aferam o domnevni netransparentnosti porabe denarja in kljub pobudam, ki so jih dali nekateri študenti, Računsko sodišče v zadnjih letih ni revidiralo poslovanja študentske organizacije. V zadnjih letih ne, zato ker so potrebe po revidiranju računskega sodišča enormne. Praktično imamo vsako leto skoraj da 600 pobud. Verjemite mi, da je nekaj vsaj 100 recimo izjemno utemeljenih in imamo izrazit problem. Torej ta vrzel v pričakovanju raste. Glede statusa nima dileme niti informacijski pooblaščenec. Gre za pravne osebe javnega prava v teh postopkih in takšno stališče je večkrat potrdilo tudi upravno sodišče, leta 2011 pa tudi vrhovno sodišče. Medtem študentska organizacija sebe smatra za osebo zasebnega prava. Sklicuje se na odločbo Ministrstva za finance iz leta 2009, da ŠOS ni zavezan poslovati v skladu z javnim naročanjem. Smo pod nadzorom, imamo notranjega, poleg tega pristajamo na nadzor računskega sodišča, ker smo porabnik javnega denarja, pravi predsednik ŠOS Balanč. Je pa prepričan, da jim ni treba razkrivati informacij javnega značaja. Dajanje informacij je v bistvu odvisno samo od vaše dobre volje. Tako. Ampak se zavedamo odgovornosti porabe javnih sredstev in tudi nimamo kaj zaskrivati in zato tudi nimamo problemov karkoli predstaviti javnosti. Da pa to ne bi bilo odvisno zgolj od dobre volje vodstev, je študentska Iskra sprožila pobudo za spremembo zakona o skupnosti študentov, v katerem bi bilo jasno določeno, da gre za osebo javnega prava. Vodstva študentskih organizacij so odločno proti. To je napad na avtonomno študentsko organiziranje.
študentska ŠOS, ne bom rekel zdaj ostale, ampak ŠOS je trn v peti vsakokratni politični garnituri. Takrat, ko štopamo ukrepe, ki so škodljivi za študente. Jasno, da se zgovarjajo na politiko, ampak slišali smo izkušnje študentov. Je šel tako, kot je funkcioniral in tako, kot sem imel priliko izkusiti, ne, funkcioniral izključno zato, ne, ali pa v veliki meri zato, ne, da so si lahko posamezniki preusmerjali javni denar v zasebne žepe. Raziskovalni novinari medijskega projekta Pod črto pa razkrivajo sumljive posle, naveze ljubljanskega šov. Med študenti je vse več takih, ki so v socialni stiski. Fundacija Študentski tolar je prejšnji mesec razpisala 20 000 evrov denarne pomoči za take študente. Na drugi strani poglejmo, kako razsipavajo denar. ŠOS je leta 2013 porabil za odnose z javnostmi 65 144 evrov. Od tega je šlo za zunanjega svetovalca skoraj 59 000 evrov. 2014, dobrih 38 000 evrov, od tega 33 270 evrov kot stroški intelektualnih storitev. 2015, dobrih 22 000 evrov, zunani svetovalec 21 300 evrov. Za letos je za odnose z javnostmi predvidenih 26 000 evrov. Pa plače direktorjev. Direktor ljubljanskega šov Klasinc dobi 5 200 evrov bruto na mesec. Direktor mariborske organizacije 6 700 evrov bruto. Ob tem nam pojasnjujejo, da direktor opravlja še številne naloge v pravnih osebah, katerih ustanovitelj je ŠOM. In še primorska študentska organizacija Kokl 3 400 evrov bruto. ŠOS nima direktorja, ima pa generalnega sekretarja. Njegova bruto plača nekaj več kot 3 400 evrov. In to je denar, ki ga študentske organizacije dobijo od trdega dela študentov, med katerimi je tudi Alenka.